lep pozdrav tudi danes. Ni nujno, ne, da vsi vsakodnevno, vse mesece že spremljate naše oddaje. In je že tako, ne, da morda takrat, ko potrebujete, pa pride, ne, tista ta prava tema za vas. Glede na to, da spoznavamo različne vrste tehnik, tudi komplementarnih alternativnih metod zdravljenja, bomo danes predstavili energijsko medicino. Ste že slišali za njo? Glede na to, da o njej toliko govori prav doktorica uradne medicine, gospa Suzana Landripet, ki je tudi danes z nami. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Ja, spet se bližajo brezplačna predavanja po Sloveniji, ne? In prav je, da v bistvu ljudem predamo, da lahko v bistvu nekaj brezplačno tudi izvedo na predavanjih, ne? Ja, res. Razen tega teoretičnog dela, ko govorimo o različnim aspektima energetske medicine, oziroma bolj povedano, kako se lahko tista znanost v svakdanjem življenju lahko izboljša in primeni. Tudi jaz oddajam energijo, tako da marsikdo že po predavanju začuti olajšanje, izboljšanje in se pridu zahvaliti. Glede na to, v bistvu, da bomo danes torej spoznali energijsko medicino, preden greva na to, kakšna je potem razlika, ne, z ostalimi tehnikami, kaj pa je sploh to, odkot v bistvu se je našla, kdaj? No, seveda, uradna medicina ima določene omejitve in tiste skupine in države, ki imajo več finance in denarja, so začele raziskovati, kakve so možnosti premikanja meja. In tudi paralelno so v laboratorijama NASA pred pol stoletja uradno raziskovali ljudsko energetsko polje. In takrat mlada fizičarka Barbara N. Brennan, ki je sodelovala v tem eksperimentima, je tudi tiste preizkušnje podala v dve knjige, dosegljive, dostopne tudi na slovenskom jeziku, Moč zdravilnih rok in Prebujajuča svetloba. Torej, energetska medicina naj bi bila korak naprej od uradne in se tudi klasificira kot integralna medicina. In marsikje že po svetu, posebej v ZDA. Tudi sama sem sodelovala na UCLA v Los Angelesu v enom timu za podporu bolnicama sa tumorjem na prsima, kjer smo vsaj enkrat na teden imeli kot en okruglu mizu in so za vsako posebej pacijentku bili in njen zdravnik osebni, in onkolog, in energoterapeut, nutricionist, pa še, če je bilo potrebno, homeopat, akupunkturolog. Ja, in smo za svaku posebej sporočali, kaj smo mi delali in kako naprej bi bilo dobro tisto eno timsko delo. Seveda, to je etično zelo, ampak je tudi i finančno boljše, kaj ti takvi onda pacijenti hitreje se pozdravijo in zavarovalnice manj stane, če so krajše v bolnišnicama. Ja, ampak kako pa v bistvu pri nas gledajo na vse te stvari, glede na to, da v bistvu imajo po toliko bolnišnicah že to razvito, sprejemljivo dejansko? No, nekatere zadeve še rahlo zamujajo pri nas in sem res šele edina zdravnica, ki je tudi diplomirana energoterapeutka, ampak se znanje širi vse posod in počasi tudi upam, da bude to i bolj uradno, a za zdaj je to bolj odvisno od posameznika v smislu medicinskog osebja, zdravnika, sestara in podobno. No, glede na to, da to spada pod integralno medicino, vam seveda tudi predstavljam v tej oddaji. Omenili ste v bistvu Barbaro Brennan, ki je drugače zdraviliščarka, pa psihoterapeutka, tudi znanstvenica po diplomi iz atmosferske fizike, je delala kot raziskovalka NASA, prav v vesoljskem centru, pa že več leta, ne, v bistvu preučuje človeka
človekovo energijsko polje, ampak vi pa ste tudi napisali knjigo prav o energetski samopomoči, ampak se razlikuje po čem, da bodo vedeli? No, ja sam diplomirala na njenom koleđu za energetsko delo, 4 leta traja, ampak tudi še na enom dodatnom pri njeni učiteljici in dodatnih izobraževanja podobnih. Torej, njezine knjige so fantastične, ali marsikdo se pritoževal, da jim je bolj težko brati, pa so me moji klijenti naprošali na en bolj enostaven in poljuden način, pojasnim tisto res znanost, ampak ki je namenjena olajšanju vsakdanjih težava. Torej, kot je tudi naslov, samo pomoč je bistvo energetske medicine. Oziroma, odvisno od posameznika, do katere mere si želi naučiti spet pomagati sam. Namreč v naravi mi smo ustvarjeni, da smo samostojni, neodvisni in čez zadnjih nekoliko stoletja se je na neki način smo se odtujili od narave, od vesolja, od tistih osnovnih zakonov, tako da smo hkrati energetski zakrneli in čez energetsko medicino je šansa, da spet pridemo v svoj optimum oziroma v balans tudi se te plati. Kako priti v bistvu do tega, kako spoznati v bistvu energetsko medicino je lahko ali preko v bistvu te knjige, ki jo doktorica Suzana Landripet napisala, lahko pogledate tudi na spletno stran energetska-medicina.com ali pa ne, v bistvu še lažje si zdaj pribeležite, ker se vam bo prikazala grafika popolnoma brezplačnih predavanj, ki se ponovno obetajo v Ljubljani 10. in pa 14. marec ob 6. popoldne v bivši občini Vič, v Mariboru je to 13. marec, tudi ob 6. popoldne v hotelu City. Zdaj pa je torej tudi v bistvu nova lokacija. To je Celje in sicer 11. marca ob 4. popoldne, torej 16. na celjskem sejmu v tistih prostorih. Če bi želeli karkoli vprašati, vam naša gostja ponuje tudi telefonsko številko 051-258-085. Večkrat si jo boste lahko pribeležili, tudi tekom oddaje bo seveda predvajana, grafično pa si jo pribeležite, ampak na predavanjih pa bodo tako rekoč izvedeli bolj podrobno. Vi na televiziji ne boste tega vsega razlagali, ne? Poudarila bi, da si tudi organizatori prizadevajo naj bi končno i na Primorskem na obali bilo predavanje, pa upam, da bude pravočasno obvestilo tudi za tisti kraj prišlo. Super. Na predavanjih res je možno malo širše in bolj praktično pojasnjevati. Tudi so tu različna vprašanja, ki jih ljudi se mi pritožuju, nemaju kje zastaviti. Torej, tudi so odgovori. A najbolj pomembno je, da se tista energija, ki je najbolj osnovna in temeljna in se nahaja v zemlji, a imenuje Matrix, da jo ja cel čas če sebe predvajam, tako da vsak lahko tudi začuti tistu globoku, močnu, stabilnu frekvencu iz zemlje in su in olešanja in tudi izboljševanja, tako da je s te strane tudi en pridobiček, da se že dobi en odmerek energije iz zemlje. Torej, ne samo, da se boljše počutimo, tudi od vas lahko čutimo. Ali pa, ja pravzaprav ne dajem svojo energijo. In to je ena od pomembnih razlika med energetsko medicinom in bioenergetikima, da se v energetski medicini bolj ali manj črpamo energijo iz zemlje, ki je značilna, da je za sva živa bitja na ovom planetu potrebna. Rastline jo črpaju čez korenine, a živali in ljudje imaju tudi svoje črpalke energetske in energetske mišice, ampak smo malo vse to pozabili, nam je zakrnelo i rabimo to spet aktivirati. Žal, naše
osebne, individualne energije niso vedno kompatibilne kot tudi krvne skupine ne. Tako da je žal tudi marsikateri bioenergetik nastradal. Aha, sam? Je, ja. Potegne nas energije? Ja, oziroma ne ve, kako se zaščititi, ali se preveč razdaja in izčrpa. Tako da so tiste tehnike bioenergije občasno riskantne, bodi si za klienta, bodi si za energetika. In tudi se nekateri zdravijo s pomočjo energije iz vesolja, ki je seveda tudi zaželena in mi kot ljudska bića naj bi bili tudi povezani sa višjim frekvencijama, sa nekakvim izvirom u vesolju. Ampak dokler smo na ovoj planeti Zemlji, prvenstveno naj bi bili prizemljeni. In danas je splošni primanjkljaj tiste prizemljujuče energije in marsikdo je zelo hvaležen, če se do sedaj ukvarjajo s meditacijama i višjim frekvencama, da se lahko spet prizemlji nazaj. Ampak zanimivo, ne? Veliko gostov ne, tudi govori o prizemljenosti. Kako pa vemo, da nismo prizemljeni? Naprimer, kje se kaže? Torej, prvo so eni subtilni simptomi v smislu utrujenosti, stresa, nespečnosti, primanjkljaja samozavesti, različni strahovi. Res ne treba nam nikakva edukacija, vsak lahko pri sebi čuti, da nije močan kot nekoč, ali da glih nema več tisto samozavest, da se ne uspe sa življenjskim izzivima enakovredno kositi. Pa tudi nekateri se pritožujo, da jim manjka nekakav notrnji mir, usklajenost. In vse to je na začetku preveč subjektivno in uradna medicina tu težko razume, ne ponuja razen kakvih antidepresiva nekakvu rešitev. Žal, če dlje časa traje primanjkljaj tiste zemaljske energije, se to na celicama tudi pozna kot okvara, tumor, infarkt, bolest, degeneracija in podobno. Bolezni, ne? Ja, torej. Ampak vi ste tudi zdravnica, čisto ja. Tako po poklicu, ne? Pa bi kdaj takole razmišljali včasih, preden bi spoznali energetsko medicino, o prizemljenosti, o energijah in na tem? Pa ja sem vedno kod seba in v otroštvu iskala globlje odgovore. Zdelo se mi je nelogično, da so nekateri ljudi dobri, a se jim petijo slabe reči in obratno, da so nekateri slabi, a pa nič. Jim vse uspe. Torej, res je, da sem zase iskala globlje odgovore, upala sem, da budem čez studij medicine marsikaj več izvedla, ampak moja osnovna težava je bila astma in to je bil motiv, da iščem po svetu zunaj uradne medicine, ki mi je odprto rekla, da ne vedu mi pomagati bolj kot sumi s tistim tabletkama in tisto malom črpalkom, pumpicom. Pa sem iskala rešitev za astmu, ampak tista bolest je pravzaprav pripeljala do globljih vzrokov, kot i sve ostale naše težave v energetskoj medicini se res prizadevamo priti do vzroka. In če odpravimo vzrok, ne bo več unovičene težave spet in spet, oziroma se bomo res znebili in počutili varno, posebej bolniki sa tumorima in podobno, ki nikoli ne vedo, a se bude vrnulo nazaj, če se bude, kad se bude. Tako da mene je bolj ali manj astma motivirala. Tudi sam bila radovedna in iskala in končno, ko sam uspela srečati energetsku medicinu, sam bila zelo zadovoljna, kaj ti ona integrira oziroma povezuje i najnovejše znanstvene, fizikalne
temeljne zakone in tudi izkušnje iz zgodovina ljudstva, ki so jih pretekli narodi že bolj izkoriščali. Tako da na enom mestu pravzaprav imamo možnost na sve strani se učiti in delovati. Zanimivo, ne? Torej ste slišali, zdravnica uradne medicine, sama je imela astmo in ko je šla globje, da ne bo uporabljala toliko zdravil, je spoznala torej energijsko medicino, zapravičujem, katero je tudi študirala, doštudirala je torej diplomirana energoterapevtka in zdaj je na voljo tudi vam, da pobliže spoznate na povsem brezplačnih predavanjih, vstop je torej prost po različnih krajih Slovenije. V Ljubljani je to 10. 14. marec ob 6. zvečer v bivši občini Vič, pa v Mari Boru bo 13. marca tudi ob 18. v hotelu City bo predavanje in zdaj na novo tudi v Celju 11. marec ob 4. popovdne, torej 16. v prostorih Celjskega sejma. Lahko pa si pribeležite še njeno telefonsko številko 051-258-085 in seveda na teh predavanjih jo lahko še kaj več tudi povprašate. Koliko časa pa je trajalo, da ste šli v globine, da ste našli vzrok. Naprimer, koliko časa traja, da z energetsko medicino spoznamo, kje so vzroki? Pravzaprav tudi je odvisno od posameznika, koliko si res prizadeva priti do temelja, kajti poudarek je na samopomoči. Torej, mi imamo podporu energoterapeuta, ki nas vodi, ki nas uči pravzaprav tisto kvalitetno, obširno znanje, ki nas uči različne tehnike, ampak naj bi enkrat bili neodvisni. Torej, če si res iskreno prizadevamo in sledimo tiste najbolj osnovna navodila, če se naučimo tiste zelo enostavne vaje za prizemljenje, pridobivanje zemlje iz energije iz zemlje, je spet podoba, gledamo v naravi. Ljudskom bitju naj bi 9 mesecev trebalo, da se rodi, da je zmožno sam udahnut, sam presnovit, ko mleko dobi. Torej, naj bi med 6 in 12 mesecev, kajti sem že videla nekatere primere tudi od pol leta, ampak v poprečju 9 meseci naj bi rabili časa, da se sa izboljšanjem subtilnog pretoka energije, to začne materializirati na nivoju celice in ko gremo svojem osebnom zdravniku na rednu kontrolu, da on na izvidima ali na ultrazvuku pove, ja, zdi se, da je boljše, bomo malo zmanjšali zdravila. Torej, to je en povezan paralelni proces, ki je mi nič ne zavračamo, kje se svaka korist od različnih tehnika zdravljenja uporablja, ampak je najbolj varno in najbolj sigurno, če tudi seveda od začetka uspemo proti vzroku težave se prebiti in ovladati, spremeniti. Torej ste slišali, usporedno z vašim zdravljenjem, v bistvu lahko greste torej usporedno z integralno medicino, energetsko samopomočjo, od pol leta do enega leta oziroma 9 mesecev, da se vam poznajo rezultati tudi pri uradnemu zdravniku. Zanimivo. Ja, torej, da se denimo ljudi sa injekcija inzulina skinu, zmanjšaju i samo s prehranom si. Seveda, ja sem astmu tudi v tom obdobju pa vsem opustila, vsa zdravila, kaj jaz vem, kortikosteroidi pri tistih autoimunih, reumatoidnih bolezni in podobno. Torej, večino zdravila je lahko vsaj zelo zmanjšati oziroma i popolnoma opustiti. Spet poudarjam, je to tudi malo i od posameznika odvisno. No, omenili ste v bistvu revmatske zadeve. Kje pa se pri teh stvarih vidi kakšno izboljšanje? Verjetno pri kakšnem revmatoidnem artritisu, da bi ga čisto odpravili, verjetno ne gre ali pač? Pa gre v smislu, da možda enkrat na leto ali na 2 leti se pojavi spet nekakav tisti napad bolečine oziroma vnetja,
pa je bolj slab, pa bolj hitro mine. Torej, res se može i da vplivati, kajti sve težave sa našim telesom su pravzaprav posljedica težava u pretoku energije čez nas. Mm-hmm. In kot imamo denimo kri, ki je rdeča i brez nje naše telo ne zmore, tudi tista energija matriksa i zemlje je rdeča in predstavlja temelj, bencin. In ko imamo več tistoga bencina, vsaj 60% vsega se kar samo takoj izboljša, kajti svako živo bitje ima tisti mehanizam homeostaze, da samo sebe uravnovesi. In vse to je po zakonima fizike se lako razlaga in pojasni. Torej, v energetski medicini nisu uganke, temveč je zelo trdo. In dokazljivo, ne, glede na to, da imamo radi stvari, ki so znanstveno dokazane. Torej, v bistvu mlada raziskovalka, fizičarka Barbara Brennan je torej dokazala, da obstaja ta matriks v zemlji, ki ga lahko torej počrpamo in o tem govori energijska medicina. Imenuje se torej matriks. Rdeče barve je. Vi ga verjetno tako občutite, vidite mogoče? Seveda, lahko to svak dosega. Torej, ko smo že omenjali, smo žal tehnološki se zelo razvili, ali u marsi katerim drugim aspektima življenja smo nekako zakrneli. In to su potencijali, ki ih ima vsak in na individualnoj obravnavi oziroma na skupinskim delavnicama se zelo lako in enostavno spet reaktivira, sprijaznimo se s tistim pretokom, naučimo vplivati na njega, naučimo enostavne vaje za pridobivanje energije. Res 60% vsaj nam je vse u životu, u življenju lažje. A seveda obstaja onda tudi neko nadaljevalno možno delo, ki je še bolj Vemo, kako na določene zadeve vpliva, da nimo odnose u službi ali doma, finance i vse ostalo, ki nas vsak dan bremeni. Ja, ne, se to ste preumenili, ta pretok energije, ne? V bistvu, kje pa imamo lahko blokade? A so to čustva? Vse posod. So to v bistvu nam povzročijo ta čustva, prvo so, ki se kopičijo? Seveda najbolj opazljive telesne blokade, torej padci, zvini, zlomi, to je kar konkretno. Potem tudi uradna medicina že davno je priznala oziroma klasificira psihosomatske bolezni, torej močan vpliv čustva in vedenja tudi na telo in organe, da se ukvarijo. Ja, pa seveda, mi smo kot bitja tudi duhovna bitja, kreativna, iščemo ljubezen in če to nemamo ali nemamo dovolj ali na krivi način, tudi zaradi tega zelo trpimo. No pa se tako ali tako vidimo, ne? Če se sekiramo, čutimo v trebuhu, glava nas boli, ne? In to v bistvu povzročijo čustva. Kako pa v bistvu zdravniki, če nas zdajle tudi gledajo, naprimer, ne, zaznavajo to, kar vi govorite, o teh čustvenih blokadah, energijskih blokadah kot takšnih? Žal je v zadnja leta življenje sve težje, neizprosno, sve bolj hitro, intenzivno, pod vplivom tistega denarja in zaslužka, tako da su tudi žal medicinsko osebje zelo izčrpano in pravzaprav je u Ameriki že pred eno desetletje bila jedna velika kriza in rasprava o tem kako medicinsko osebje ne ve pomagati samo sebi. Namreč, ko smo nenehno u stiku s bolanim ljudima, oni nam tudi jemlju energiju i naše se življenjske baterije še prej isprazniju in ko zdravnik sliši da drugi zdravnik, pa še posebej sa tistom dodatnom diplomom, govori o nekoj novom
načinu. Uglavnom su zelo kolegice i kolege zainteresirane i Marsik domi i pošilja svoje pacijente, ki su bolj dovzetni, če im tabletke tudi kod meni za astmu nisu dovolj pomagale. Tako da res je, na delavnicama su bili že i zdravniki, zobozdravniki, medicinske sestre, fizioterapeuti, psihijatri. Torej, ne glede na to, kaj pravi uradna medicina, vsak med nama je tudi živo bitje in jasno čuti, kje lahko dobi pomoč. Ne glede na sve te diplome in znanje, tisto, kar šteje je, če je meni potem boljše in lažje. Rezultat, ja. Ne? Imeli smo gostjo, ki je govorila o bovnovi terapiji in je dejala, da so, preden je prišla v Slovenijo, tudi zdravniki dejansko množično odhajali iz predavanj, ko so razlagali, kako pač to poteka. In je rekla, po 10 letih se je to prijelo, imaš na napotnici, priporočamo bovnovo terapijo, a ne? Pač javno o tem spregovorila. Je tukaj tudi upanje, da v bistvu bomo čez 10 let, 20 prišli tudi do tega stanja, da bodo priporočali na napotnice, mogoče s pomočjo kakšnega zdravstvenega zavarovanja? Pa to že se dogaja v tistim severnim, ja, seveda, kaj zemljama Evrope. Torej, to je bolj odvisno od ostalih političnih, geopolitičnih zadeva, državnih zakonov. Torej, to je res posamezna država potem odgovorna. Ampak je tudi resnica, da treba biti več energoterapeuta, da bi se to lahko čisto logistički uspelo preširiti. Imate kakšen nasvet, kako lahko živimo bolj mirno, zdravo, glede na to, da ste omenili tempo življenja, tehnologijo? Pravzaprav, če želimo živeti tako, kot živimo, nema drugog načina kot nadomeščanja tiste pretirane izgube energije. Naši stari, starši oziroma babice, dedeki so živeli bolj ali manj v naravi in od narave, pa so morali sodelovati s naravom. In čez poletje, ko je bilo bolj svetlo, so več delali, a po zimi, ko je bil kratak dan in seveda narava pasivna, zamržnjena, so tudi oni morali počivati oziroma niso kaj bolj pametnega imali početi. In takrat je tista spontana obnova naših baterija s energijom bila dovolj. Tudi zdaj, če mi gremo za 2-3 tedna na kakve krasne počitnice, res dobimo občutek, da smo si spet napolnili baterije, ampak dan, dva v tistem hitrom ritmu, kot ga mi živimo, sa hitrim globalnim povezavama, sa letalima, sa delovnim dnevom, ki traja 10-12 ur in čez vikende, kje mi ne vidimo meju, kje je dan, kje je noč. Žal, ni dovolj spontane obnove in si moramo dodatno nadomeščati in res 10-15 minut dnevno že zadošča, da se čez tiste enostavne vaje primi energija iz zemlje in da se baterije okrepijo. To ni veliko, ja, 10-15 minut, ne? Pa tudi manj, ampak v poprečju naj bi bilo toliko in zelo hitro, ko smo na delavnici, dobivamo različna dokazila, da to res deluje praktično. Vsak začuti spremembu, delamo eksperimente, zaščite, tako da so res ljudi motivirani in jasno čutijo, kako je to iti čez dan, če nismo delali vaje in če so nam bolj prazne baterije in koliko je lažje in hitrejše, če smo si posrkali tisto energijsko kosilo tudi čez vaje. Malo popreče se samo navrnem, kar ste govorili ravno kar o dopustu, ne? Pač, ker smo že 2 dni delovni, pozabimo, da smo ga imeli. Večina oziroma veliko ljudi prav zboli na dopustu. Žal, narava je tako uredila, da ko nemamo dovolj tiste rdeče življenjske energije,
a moramo preživeti in tu službo delati, se nama vklopi adrenalin. In sicer to je hormon stresa, ki ga nadledvične žlezde ločijo. In pod tistim adrenalinom mi imamo lažno iluzijo, da smo puni energije. Pa letamo okrog, pa malo bolj spimo, kajti ne vemo se sprostiti zvečer. In tisti adrenalin pravzaprav nas dodatno še od znotra izčrpava. In ko gremo na počitnice, se vsaj malo zmanjša vpliv adrenalina in šele takrat telo lahko pokaže, koliko je res utrujeno, koliko je res zlorabe nad njim, pa se pogosto onda takrat, ko se sprostimo, tudi razbolimo. Ko ste omenili to spanje, ne, ki nam ga primankuje, če smo aktualni malce, ne, Donald Trump pravi, da spi samo 3-4 ure na dan in ga zdravniki opozarjajo. In je rekel, da tako živi že ne vem koliko časa in da mu gre dobro. Kje se mu bo? Mi smo seveda zelo različni in v povprečju naj bi spali vsaj 7 ur. Ampak imate ljude, ki rabijo 12, a imate, ki rabijo manj. Upam, da on je med tistim zelo redkim, ki rabijo manj. Ampak žal, če ni, je to adrenalin in je v velikoj nevarnosti od tistoga sindroma pregorelosti, burnouta, kronične utrujenosti oziroma nekakvog zloma. Kje se v bistvu kažejo izboljšave? Bilo bi dobro, da so tudi kar praktični, bova nadaljevali jutri, kajti danes se je oddaja končala, ampak za konec naj vas še enkrat povabimo, si kar pribeležite datume brezplačnih predavanj, ki bodo torej po Sloveniji. Doktorica Suzana Landripet, ki drugače prihaja iz Zagreba, vam bo na voljo in sicer v Ljubljani 10. in pa 14. marca ob 18. uri, pa v Maribor 13. marec prav tako ob 6. v hotelu City in pa na novo zdaj tudi v Celju 11. marec ob 4. popoldne v prostorih Celjskega sejma. Še številka 051-258-085, če bi želeli karkoli poprašati. Sicer pa ni potrebno poklicati, ni se potrebno prijaviti, samo obiščete predavanje, če vas je pogovor pritegnil, če menite, da bi želeli vsaj malce bolj globije spoznati energijsko medicino, na voljo je tudi tale knjigica, sicer pa si lahko pred tem, preden greste na predavanje, morda izposodite tudi knjigo gospe Brenan, o kateri sva danes tudi govorili in odkot tudi znanstveno dokazano izhaja ta zdaj integralna medicina. Jutri bova nadaljevali s pogovorom, se veste, nekdo danes video dajo, nekdo jo bo jutri, če bomo vsaj komu pomagali, je naše delo opravljeno. Seveda pa vam benek spremljamo drugega dela oddaje, kjer vam lahko še kako tudi pomaga naša svetovalka. Pa lep pozdrav! Dobar dan, lepo pozdravljam vsi skupaj, Špela sem z vami, torej zopet tudi danes. Vsi, ki želite pogovor z menoj, lahko zavrtite 090-6363, telefonska številka za klic v studio in pogovor z menoj. Čiščenje aure, čiščenje čakr, pomoč in podpora pri doseganju vaših ciljev, pa ne le to, tudi tisti, ki ste nas spremljali včeraj, seveda lahko pokličete tudi za to, če imate občutek, da ste preobremenjeni, da si želite počitka, da se želite ustaviti, da ste preveč razdeljeni na več stvari, ker to se v tem času pogosto dogaja, ne? Da ljudje nekako peljamo več projektov hkrati, naprej več ciljev imamo in tako dalje. In vse to lahko človek močno razdvoji. Družina, posel, skrbi, nemir, ne, več projektov, ki jih se jih pelje v življenju in vsi želimo biti takole v nekem nizkem štartu, kar potem povzroča zakrčenost. Zakrčenost spodnjega dela telesa, zakrčenost zgornjega dela telesa in posledično se začne dogajati, da človek ni zmožen oziroma mu primankuje moči tudi za eno izmed teh stvari. Zato, če občutite stres, se to zelo močno občuti tudi na vaši auri. Kar pomeni, da se odprete, ko se odprete za več stvari, se odprete tudi za energije, oziroma se odpremo za energije in nas vsaka stvar potegne na svoj prostor. Tako da zato potem je veliko raztresenost, nervoza,
občutek utrujenosti, nemoči in vse to se da lepo urediti oziroma spraviti nazaj v tisto prvotno stanje, pa vendar je potrebno nekaj dela pa za to tudi uložiti. Tako da vabljeni, nič 9, nič 6, 3, 6, 3, tisti, ki želite in potrebujete podporo za določena področja, tudi jaz vem, jaz se veliko krat zares usmerjam po sebi, po tistih stvarih, ki mi jih življenje nekako pošlje naprej in potem to raziščem, ter seveda naredim tudi kakšne oddaje na to temo. Tako da vem, kako je, ko je ogromno stvari, potrebno je, da se v tistem trenutku zavemo, kaj se dogaja, da se zavedamo svojega jedra, da živimo iz trenutka v trenutek in kadar postane bolj naporno, kadar je več stvari v življenju, ki jih je treba enakomerno držati, takrat se lahko ljudje močno utrudimo. In prav s tem namenom sem včeraj naredila tudi oddajo, tako da me tudi danes lahko pokličete 0906363, tisti, ki želite razbremenitev, tisti, ki ste pod nekim takim stresom krča, ne, ki se zgodi, da potem ne morete peljati zadevščin tako, kot bi si želeli. Drugače pa sem se danes odločila, da se posvetimo nekoliko bolj ljubezni, romantiki, tisti ljubezni povezovanju dveh oseb, ker seveda pomlad že kaže svoje prve znake, prve žarke in narava se prebuja. Prav tako se tudi v človeku, v ljudeh prebuja tista želja po povezovanju, vse gre navzven, tako kot cvetovi, ki prihajajo na površje, tako se tudi energije v človeku dogajajo. In pomlad je odličen čas za povezovanje, za ljubezen in seveda tudi za partnerske odnose. Predvsem obnovo partnerskih odnosov, pa ne samo obnovo, tudi nove začetke. Tako da danes smo dogovorjeni, da bodo naši terapevti oziroma vedeževalci delali preko SMS storitve prav na tem področju. Tako da skozi celotno oddajo poteka akcija in sicer pošljete ljubezen na 6116. Če želite vpogled v karte, kar se bo danes dogajalo, jaz ponavadi imam bolj terapije, ne? Pa vendar, dajmo danes se osredotočiti tudi na to področje. Če vas zanima, kaj se vam to pomlad obeta na področju ljubezni, na področju partnerstva, napišite ljubezen v pogled, ljubezen karte. Vse skupaj pošljite na 6116 in prejeli boste prva dva odgovora povsem brezplačna in potem, če želite, nadaljujete, če ne, to je vaša odločitev, a ne? Prva dva odgovora, dva SMS-a pa sta za vas brezplačna. Če pa želite terapijo za področje ljubezni, za področje partnerstva, če imate občutek, da ali prvič se vedno znova pojavljate v določenih odnosih, ki morda niso to, kar bi si želeli, a ne? Da je vedno nek vzorec, ki se ponavlja, pa z nekom zaključite, pa spet zopet pride neka podobna situacija, se treba vprašati, kaj, zakaj. A ne? Če se nas, naša duša želi preko partnerstva, preko odnosov tudi naučiti. Zato lahko pošljete ljubezen, terapija na 6116, prav tako boste dobili terapijo in dva odgovora brezplačna. Torej danes vam ponujamo to možnost in priložnost, če seveda želite in če čutite, če potrebujete odgovore na svoje vprašanje oziroma si želite v tem mesecu marcu tudi narediti eno oporo in podporo za področje ljubezni. Naj bo to partnerski odnos, naj bo to kakšna sveža zaljubljenost, naj bo to osamljenost, če morda imate občutek, da ste osamljeni, da kar ne morete najti tistega pravega partnerja, prav tako. Lahko vprašate ljubezen, pa napišite karte na 6116, da vam pogledajo v karte. Dobar dan. Dobar dan, Štefka pri telefonu. Pozdravljena. Pa Špela, jaz bi vas poprosila na današnjo temo čiščenje aure in večkrat me boli glava, če bi malo pogledali. Se se vidi, da ste vi tudi kar v nekem takem krču, v nekem stresu. Čeprav imam občutek, da stvar ni tako resna v okolju, ampak vas drži to že kar nekaj časa, lahko bi rekla že par let. Se vidi en tak, ta krč. Mogoče je bil nek dogodek, ki je potem vse to sprožil in nekako ste kar še zadržala to, ker je tudi vaša aura zelo tako na tak trden, kako bi rekla, take vibracije ima, tako močne, kot da bi se tresla. Tak občutek je.
tako da bova tole kar prečistile. Dajte se vi zdajle čistile po sproščeno. Kar vdih in izdih in z izdihom not v srce pejte. Z mislimi v srce. Tako je. Da se sprostite občutek panike, ker je. Kako ste? Vredo. Zdaj delava vse samo na auri, da se tole res prečisti, no? Ta strah, ta nemir. Na ažni je zelo velika blokada tudi. Vas zdaj le boli glava, mogoče ta trenutek? Ne, zdaj okay. Ne. Tudi čelna čakra, to tole bova gor. Zgornji del bova kar tudi prečistila dobro, no? Tako da se bo tole, kako bi rekla, odprlo. Ker ni, ne? Zdaj le imate kar zabite gor energije. Aha, kronska je pa v redu. Je veliko informacij, ampak je tako, vi dobite informacija, potem se pa tlele v zgornjem delu misli, fokus se pa kar nekaj obrne. Kar nekaj ne gre potem naprej. Zatakne se, zaveže se. Tako je videti, en tak vozlič tukaj gor, tak vozu. Tako da, tole je bilo tisto, no, kar je zelo vplivalo tudi na vaše počutje. Boste videli, kako bo zdaj? Veliko vode, dajte spet. Mogoče danes boste malo utrujena, oziroma ali pa tudi še jutor, naj vas to naj skrbi, no, potem bi se pa moglo že kazati, kako pa kaj naprej. V redu. Okay. Najlepša vam hvala. Prosim. Enako, tudi vam. Na srečno. Svidenje. Na svidenje. Tako, marec je mesec rasti, mesec, bi rekla, tudi preobrazbe in tudi globine. Gremo nekoliko bolj noter in pobrskamo tisto, kar je noter, pride na površje. In s tem namenom, da rastemo, da se spodbujamo, da dosegamo neke nove poti, neke nove cilje in tudi presegamo tiste stare. Tako da vabljeni v našo družbo, 09-6363, telefonska številka za vsa vprašanja, brez težav mi jih lahko zastavite, če želite in če čutite, da želite svoje življenje tudi pa mogoče malce spremeniti oziroma obrniti na bolje, ker vem, da vsi nekako iščemo oziroma ne iščemo, slišimo nek klic po duhovnosti, po nekih, kako bi rekla, nekih skrivnosti, a ne, ki pa nam je delček tega, pa nam je vendarle dan. In vsakomur od nas in vsak to občuti. Zato tisti, ki vas to zelo privlači, tisti, ki vas zanima, ne, ja, res je, se zadej odpira še ogromno, ogromno prostora, ogromno stvari, ki se jih da naučiti in ogromno modrosti. Tako da nekateri imamo pogled v določene stvari, druge malce manj, ampak vsem je to namenjeno in vsi lahko odpremo te stvari. Tako da, vabljeni v našo družbo, 09-6363, telefonska številka za klic v studio. Drugače pa naj vam povem, da so z nami naši svetovalci, ki bodo gledali danes posebej za vas, predvsem za ljubezen. Torej, ljubezen na 6116, da prejmete dva odgovora brezplačno. Kaj se vam obeta, na kakšen način se bo stvar zgodila, če imate simpatijo, pa ne veste, kako bo šlo to naprej, imate mogoče kakšne druge težave, ki se dotikajo vaših odnosov. Drugače pa lahko pošljete tudi ključno besedo pomlad, če vas zanima, kaj se vam obeta to pomlad v prihodnjo. Tako da, vabljeni v našo družbo 6116, pa je telefonska številka,
kamor lahko pošljete svoja vprašanja. Ne le ljubezen, lahko pošljete tudi pomlad, če želite, da vam povejo, kaj vas čaka to pomlad na področju ljubezni. Pa zraven, če vas kaj drugega zanima, kar napišite, ali je to ljubezen, ali so to finance, ali je to posel, ali je to počutje, karkoli, ne? Tako da pogledajo. Drugače pa, kar se tiče ljubezni, seveda, ja, so neke stvari, ko se privlačimo, a ne? Ljudje, partneri in zares z namenom, da se tudi en od drugega kaj naučimo. Tako da, če so prisotne težave v odnosu, to ne pomeni, da dva nista za skupaj, ampak gre za to, da morda so noter blokade, da so težave, karkoli, a ne? In se zares potem učimo iz tega, drugo drugega pravzaprav se učimo. Tako da, vabljeni, če potrebujete pomoč, če ste se znašli v neki točki, pa ne veste čisto točno, kako naprej. Dobar dan. Dobar dan. Halo? Halo, je kdo z nami? Ja. Ja, pozdravljeni, Špela. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja, me slišite, Špela sem z vami. Moram odtihati. Ja, prosim. Lejte, jaz, tukaj pa Marija. Marija. Pozdravljeni, Marija. Kar povejte, ja. Lejte, moja vnukinja je pisala pandelik dva testa. Pa so ji rekli, da je enega pisala pet. Slovenščino, enka pa ne vem, kako se tisti sta predmet. Da je pisala tri, zapisala pa, da je eno. Tako da je zaskrbljena. Da je zaskrbljena glede testov, a ne? Ja. Ja. Ok, dajte mi povedati, kako nje ime, pa koliko je stara. Da bo vas prostile to zaskrbljena. Aha. 17 let. 17 let, ok. Veste kaj, bom jaz kar tako naredila. Bom najprej počistila njeno auro, prav, da se ta zaskrbljenost oziroma te skrbi nekako odstranijo, da ne bo preveč obremenjena s tem, ker potem je lahko tako, kot da je pokrita z nekimi skrbmi in se sploh ne more izklopiti od tega. In bo tudi lažje potem, bom rekla tako, da se bo lažje učila, da bo lažje se zbrala, da ne bojo i misli uhajale na to. Veste, je znala. Je znala, ne? Ja, ja. Ja. Ok. Takole, ji delam jaz zdaj to, da bo se razbremenila ta skrb. Je pa tako, no, se vidi, da je v malo bolj stresnem obdobju. Ta trenutek. Ja, in da je tako tudi v enem takem krču, da jo skrbijo stvari. In sicer, ja, vse so pomembne, ne? So pomembne, zelo. Tudi to obdobje za njo je zelo pomembno, kako bo naprej. Odločitve, ki jih zdaj sprejema, bojo močno vplivali tudi na njeno prihodnost. Pa bo. Glede njene prihodnosti? Ja. Ja. Veste, kako se mi kaže? Zdaj, če čistko prek, takole pogledam prek energij, v bistvu se mi kaže, da ona lahko zelo veliko naredi. Zelo veliko, lahko zelo veliko naredi, lahko je zelo uspešna. Ja. Zato, ker ima v zadju neko tako moč, neko željo po uspehu. Veste, njo ne žene okolje tako močno, ona ima nekaj v sebi, kar čemur sledi. In če bo ona poslušala ta glas in šla naprej, je lahko zelo uspešna. Kar se pa zna zgoditi pa to, da je to na nek način tudi njena močna obremenitev. In se bo mogla znati tudi sprostiti. Dati to na stran in zares se sprostite, ne? Da ne bo v nekem konstantnem stresu. To ne govorim sam za zdaj trenutno situacijo, ampak tudi potem, ko bo starejša. Lahko, da se bo zelo podala v eno stvar z vsem svojim bitjem in nekako
preveč, veste tako, preveč v stresu, da se zna, za njo je nujno, da dobi neko ravnotežje, da se zna tudi sprostiti, da se zna umiriti, da zna odklopiti stvari, ker ona je zelo tako intenzivna. Ko gre v eno stvar, je samo to. Tako da mora najti eno ravnotežje. No? Mogoče, če je čistko omente, kar sem povedala, če bo želela. Če bo želela slišati, a ne? Povejte mi, kako je s tim testom? Aha, s katerim testom? Koliko bo pisala, mislite? Ja. Test. Aha, to vas zanima. Ok, nisem vas razumela na začetku. Ja. Lahko, ne moram vam povedati številke, lahko pa vidim, če bo uspešno ali ne. Prav? Ja, ona je rekla, da je pisala. Meni se kaže. Tri, da je rekla, učiteljica. Ja. Pa zdaj je dvomiš. Ne, meni se kaže čisto v redu. Da bo to upravljeno. Ja, da je v redu. Ja, 5 in 3. Tako. Meni se kaže uspeh, da je uspešna. Hvala vam lepa. Prosim. Pozdrav. Hvala tudi vam. Srečno. Nasvidenje. Ja. Adijo. Tako, vsi, ki še želite, imate še nekaj časa na voljo, da pošljete SMS pomlad ali pa ljubezen, tisto, kar želite, kar vas zanima in kjer pač imate odprte stvari in potrebujete odgovor. Pa poglejmo, kako. Ste brez energije? Imate težave v službi? Z denarjem? Se vam zdi, da nikakor ne morete najti sreče v ljubezni? Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vam ovirajo pritok denarja, ljubezni, dobrega počutja. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Tako lahko pošljate ključne besede danes, ključne besedi sta ljubezen in pa pomlad, tako da brez problema pomlad terapija, pomlad ljubezen, pomlad finance, karkoli vas zanima, če pa želite izključno pogledati, vprašati za ljubezen, v pogled v prihodnost, če imate kakšne vprašanja, strahove, dvome, ne veste, kako se bo stvar rešila ali pa si želite izvedeti, mogoče delček prihodnosti, kaj, v katero smer je dobro iti, potem pošljite ljubezen, pa kar napišite, kaj se dogaja. Na 6116 danes imamo akcijo, kar pomeni, da boste dobili 2 odgovora brezplačna, prva 2 odgovora, potem pa, če želite, nadaljujete, če ne, to je vaša odločitev. Zakaj? Gre za to, da vam 2 odgovora ponudimo brezplačno, zato da se sami prepričate, kako storitev poteka, ali je to nekaj, kar je ali za vas ali ne, a ne, tako da to so vaše odločitve. Če želite, veste, da imate možnost v tem trenutku in do konca oddaje. Zadeva je fajn zato, pa le, ker imate na telefonu potem vse napisano. Veste kaj, mogoče zato je so meni zelo SMS všeč, ker linija je super, ne, ko se z nekom pogovoriš. Ampak, ko se ti z nekom pogovoriš, greš od, nisi več v stiku, nisi več v kontaktu in greš in čez 2 dni lahko razmišljaš nazaj, kaj točno je že bilo rečeno. Ne? In zato je fajn SMS, ker je vse natipkano, napisano, shranjeno, sprav za tiste, meni osebno je to zelo fajno, ker sem tudi jaz na ta način delujem lažje. Ne? Da imam stvari takole črno na belem, če lahko tako rečem, napisane in potem zopet vse stvari lahko preberajo, analizirajo, kakorkoli. In če želite imeti takole neke zadeve potem shranjene, si jih lahko seveda shranite in imate in potem spremljate situacijo, kako se odvija. Tako da ja, SMS lahko pošljete pomlad na 6116 oziroma, če želite, tudi ljubezen. In ja, pomlad je pravi čas za rast, ne le za v ljubezni, za področje partnerstva, ampak tudi druge. Zato bi vam rada predala tudi to, da če imate kakšno željo, potem, da spravite stvari na površje, da jih realizirate, da nekako začnejo teči, da se začnejo odvijati, pa naj bo to posel, naj bo to kakršenkoli drugi projekt, je odlično, če to še storite sedaj. Če potrebujete podporo, če ste zmedeni oziroma je preveč, takole, a ne okrog vas stvari, potem je dobro, da si zagotovite kakšno podporo, da si zagotovite terapijo, če seveda čutite in želite, tudi za poslovno področje. Tako da bomo izkoristili zares te energije pomladi, napredka,
in rasti, ki se odvijajo. Ja, mogoče res nekomu bolj intenzivno na enem področju, nekomu pa morda bolj intenzivno na drugem področju, ampak vsekakor pomlad že kaže svoje prve znake in kmalu bo tukaj, tako da lahko na površje prinese tudi kaj, kar je skrito nekje v notranjosti. Brez skrbi, tukaj smo zares zato, da vam tudi pomagamo in da skupaj naredimo korak naprej. Kar se tiče ljubezni povezovanja, ja, zares se najdemo zato, da se drug od drugega učimo, pa ne le to, to je le en izmed razlogov. Gre tudi za to, da so prisotne, da je prisotna neka podpora, da so prisotne neke skupne rasti. Dober dan. Ja, dober dan, Franka tukaj. Pozdravim. Veste kaj, jaz bi rada, če bi mi lahko malo auro prečistila. Se ne vem, tako čudno napeto, čudno čutim, pa mogoče tudi hišo se bi lahko malo pogledano, kaj se bi. Ok, bom zdaj najprej kar aura vam ščistila. Da, ja, se tole, ja. A vas je strah mogoče? Je neki strahovi? Ma ja, imam tudi žalost, imam precej v sebi. Imam odnose precej neurejene doma. Ja, ja. Okay. Se bo tole prečiste. Drugače se takole, aura sama ni tako grozno umazana. Je kar v redu, je kar dobra. Da bi imela zdaj neke take, se vidi, da veliko stvari tudi odbijete. Ne prilepi se vse na vas. Kar je super, kar je dobro. Kaj pa čakre in to? Jaz malo se poskušam tudi braniti, malo delam tudi na teh stvarih, malo poslušam tudi vas, ki ste mi všeč in to. In tako malo se kaj se tudi s tega naučim, sam je pa še polno težavno. Ja. Ampak vam gre v redu, zato ker se vidi, da nekaj je že narejeno, no? Ker se zazna. Ne? In znate določene stvari, znate dobiti, se znate omakniti, kar je super. Kar je super in tudi zdaj le auro, ko čistim, se čisti lepo. Ni, da bi zdaj bilo, veste, tist krč, da bi človek držal stvari, ne? Tako da spustite, kar je super. Kako pa vam je zdaj? Ma ja, tako mogoče sem malo leže zadihala, no, malo tako sem leže zajela vsapo, zrak. Ok, bom jaz zdaj, sicer malo, sva pri koncu oddaje, tako da bova za neko dolgo terapijo. Ne, sve je dovolj časa. Ja, vam že delam. Korensko, sva naredili spolna. Spolna je tudi velika blokada. Veste, te težave, ki jih imate, v bistvu je zdaj tako, kot da se rešujete enih preteklih situacij iz otroštva. Preko odnosov. Preko odnosov, ker tole se mi kaže not v spolni čakre. Ne? Stari spomini, neke stare blokade in to zdajle prihaja tudi na površje. Tako da bodite pozorna, če bo kakšni spomini, če bo karkol, da boste lažje ozavestila to, kar se dogaja in tudi lažje predelala. Sej, jaz mislim, da boste imela fajn podporo, vidi se tudi, da imate ogromno moči, je pa zazna, da se pa branite, ja, tako. Obramba pa je tudi tukaj zelo močna. Okay. Ja, pa je v redu. Ja, je v redu. V redu je žalosti ogromno. Na srcu sva zdaj. Pač mogoče tudi za mir, ker imam ene stvari nerazčiščene z možem, pa mogoče res to povezano še s zadevami iz otroštva. Ja. Pa jaz ne vem, ali pa tudi stvari od dejka. Tukaj je prav neko obdobje se mi kaže, ki je močno vezano na vaše otroštvo. Zato. In tudi odnos do sebe, veste kaj, zelo fajn je, če delate na spolni čakri, kar pomeni oranžno barvo, ljubezen do sebe, sprejemanje sebe, da objamete svojega notranjega otroka, da nekako sprejmete sebe kot celoto, taka kot ste. Ker tukaj se dogaja neko trenje tudi v tem, kaj vi ste, kdo ste, koliko ste, koliko je vaša vrednost, no tako. To se dogaja tukaj zdajle in na tem področju vam svetujem delo. Tako da jaz vam želim srečno, žal se moram posloviti, pa se slišimo. Sem vam pa prečistila, se pa slišimo. Velja. Hvala tudi vam. Srečno nasvidenje. Ja, tisti še, ki želite, lahko pošljete, ključna beseda pomlad, ljubezen na 6116 in boste dobili dva odgovora brezplačno. Drugače pa vam želim, da lepo izkoristite vso to energijo, ki se ponuja, lepe dneve,
pomlad, ki prihaja, ki že kaže svoje žarke, da se boste znali povezati, mogoče lažje ozavesti tudi kakšne stvari, ki v tem času prihajajo na površje in naredi določene korake tudi naprej. Mi bomo spet skupaj kmalu, tako da do takrat vam želim pa res, da se imate lepo, da se boste znali lepo povezati. Lep dan vam želim, nasvidenje in srečno.